Lepo pozdravljeni, moje ime je Edvard in dobrodošli nazaj v novem videu. V tem videu si bomo pogledali, torej kako se kupujejo alternativne kriptovalute. V prejšnjem videu smo kupili bitcoine in sicer na Bitstamp menjalnici. In potem smo te bitcoine poslali na menjalnico Poloniex. Takrat smo tudi zaključili, da bomo pa sedaj v naslednjem videu, torej v tem videu, preverili, ali so naši bitcoini prispeli na menjalnico Poloniex. In predlagam, da kar preverimo. No, torej tukaj se sedaj za začetek nahajamo na našem računu pri Bitstampu in kot lahko ugotovimo, imamo nekako zelo minimalno stanje, ne? In sicer imamo vse skupaj na našem računu, torej 3,23 evra. Potem pa imamo tudi 0,00883477 bitcoina na razpolago, ne? Torej, kot kaže, se je zadeva iz te menjalnice Bitstamp, torej so bitcoini odšli drugam, odšli so pa kam? Na naša menjalnica Poloniex. Zdaj smo si v prejšnjem videu tam ustvarili račun. No in sedaj, če se gremo pa na menjalnico Poloniex, pa sedaj lahko vidimo tukaj na vrhu Estimated Value of Holdings. 0,28 bitcoina, torej 0,28 bitcoina smo v prejšnjem videu iz Bitstampa poslali v to menjalnico, to pomeni na Poloniex, ne. No in sedaj bomo pa, tu še imamo tudi napisano Estimated Value of Holdings, ne, to je približno v tem trenutku, ko snemam ta video, 727 ameriških dolarjev, ne. V glavnem, v tem videu bomo mi sedaj z temi bitcoini pa kupili eno drugo valuto in sicer bomo kupili z Ethereume, ne, in sedaj bomo to naredili in boste točno videli, kako je to enostavno, se to naredi, postopek ni kompliciran, pravzaprav je čisto enostaven. Torej, tukaj na vrhu, na desni strani, kot vidimo, je prva stvar, ki pač moramo odkljukati, je BTC. Na našem računu imamo sedaj bitcoine, ne, in to je Bitcoin Market. Pa imamo tudi USDT, to pomeni, če bi imeli ameriške dolarje oziroma Tether, oziroma tukaj bi... Tukaj pa v bistvu kliknemo, kadar želimo naš denar, recimo se najboljše kar kliknemo, ne, naprimer Ethereume ali pa bitcoine pretvoriti nazaj v ameriške dolarje, ne. No, torej, tukaj imamo torej na desni strani različne trge, en je ameriški dolar trg, drugi je XMR, tretji je ETH, to je Ethereum trg in pa BTC, ne, torej pa Bitcoin trg, ne. Nekaj tukaj vidimo, imamo polno nekih valut, ne, tukaj spodaj, ne, in sedaj smo kliknili na ETH, ne, na vrhu kliknemo par ETH, no in sedaj imamo pa tukaj naslednje opcije, ne, torej buy ETH, to pomeni, da kupimo Ethereume, in imamo pa tudi potem seveda tukaj najprej, koliko imamo bitcoinov na razpolago, na vrhu napisano, ne, torej za kakšno količino in pa tudi cena, ne, tukaj v prvem, ne. Torej, če želimo kupiti Ethereume oziroma katerokoli drugo kriptovaluto, gremo tak, da izberemo torej tisto kriptovaluto in potem se nam tukaj izpiše. Torej, buy ETH. Prva rubrika je price, to je cena, ne. To je cena, ki trenutno vlada na trgu, se nam je kar izpisala. V naslednje okence napišemo amount in pa v zadnjo okno potem total BTC. Ne? No, tukaj amount, ne, mi zdaj za ta denar, torej 0,28 bitcoinov, prejmemo 2,6 Ethereuma. Ne? In postopek je tukaj silno enostaven, kliknemo buy in sedaj malo počakamo, order, ne, torej toliko pa toliko številka, tu buy 2,62 Ethereuma, torej po ceni za en bitcoin, torej 0,1026 je bila oddana, ne, torej ko smo kliknili buy, ne, in se potem rečemo ok,
No, torej, to smo si sedaj pogledali postopek, kako se to kupuje. V bistvu je zelo enostavno, določite količino, določite ceno in pa po kakšni ceni želite kupiti, in potem dobite tudi seveda število teh torej, kovanca. Moje ime je Edvard in zahvaljujem se vam za vašo pozornost in se vidimo v naslednjem videu.